Zadeuja Merhar. Prekršaka, dosojena sedemmetrovka, rumeni karton pri gostih, številko 13 ga je prejel Jan Grebenc. Izključitev pri domačih, številko 18 je izključen Jakob Vuković. Thank you.
8 proti 6 za Mosan. Karton pri domačih, številko 3 ga je prejel Jure Jelovčan. Devet proti sedem, zadev je Melkar. Thank you.
Krček, dostojna sedemmetrovka za goste. Deset proti devet, zadev je Leban. Ничего.
U tem trenutku konec. Kolega Počasa po prvih 30 minutah realizit Istra Ben Splini 12, Ribnica Riko Kiše 2. Proti 12, Žiga Smolnik. Hvala za pol minute na domeščenje, Miško. Proti 13, zadev je Pucelj. Obramba Klarića i zid ostaje 13 proti 13. Obramba Martin Gregorić. Druga obramba. I za DTK Ervin Ćosić, 14 proti 13. Štirinaest, za Deve Marković.
Kršek, dostojna 7 metrovka za goste. Isključitev pri domačih, številko 33 je isključen Aleš Vidic. Proti 15, zadev je Leban.
15 proti 16 za Devije Leban.
16, Peter Košić. Protiv 17, za Dejan Marković. Yeah.
21-19, zadevje fik. Šek do svoje na 7 metroka za izolo.
Thank you.
takmičenja po 60.